Danes vam bomo predstavili športno-kulturni vodič po Ljubljani. Ljubljana je glavno mesto Slovenije. Obenem je tudi politično, gospodarsko, športno ter kulturno središče. Po zasnovi Jožeta Plečnika se je stadion začel graditi za katoliško telovadno organizacijo Orel. Zaradi pomankanja sredstev in političnih razlogov se je gradnja ustavila, tudi zaradi druge svetovne vojne. Do konca je bila zgrajena pod vplivom fizkulturne organizacije. Pot nadaljujemo po Dunajski cesti, ki je ena najpomembnejših cest v Ljubljani že od časa Rimljanov. Gremo do krajinskega parka Tivoli, kjer lahko najdete mnoge športne ter kulturne objekte. Kot lahko vidite, je eden izmed kulturnih objektov kip Stanka Blotka ter še mnogo drugih. Med športne objekte pa sodijo Hala Tivoli, košarkarsko igrišče Gorana Dragića, Športno društvo Narodni dom, kopališče Tivoli ter kopališče Ilirija. Napotimo se proti Narodni galeriji, ki je osrednja nacionalna ustanova za starejšo umetnost v Sloveniji. V centru mesta se sprehodimo po Čopovi ulici, kjer na tleh najdemo verze slovenske himne Zdravljice Franceta Prešerna. Pot nadaljujemo do Prešernovega trga, kjer stoji Prešernov spomenik in Frančiškanska cerkev. Poleg Prešernovega trga pa lahko opazimo tudi Tromostovje. Na Miklošičevi ulici pa lahko opazimo stavbe, kot sta hotel Union in Vurnikova hiša. Pot zaključimo v parku Navje, ki je kulturni in memorialni spomenik. Tam počivajo predstavniki slovenske kulture, kot so Valentin Vodnik, Tomaž Linhart in drugi.